No. Jezus, dobro da je momka še misli na mana. Ja, kaj zdaj imamo zapovedati, aj ti veš? Ja, tisto, kar sem ti pozabila povedati. No, samo, tako, počakaj. Prvo je treba čestitati, lepo čestitati vsem, ki so nas prinesli sem, bizeljski ajdov kolač. Ko si lepo povedala, ja. Francka, ali tudi od mene vsem najlepša čestitka. Ha, še posebej pa mojim korajšnim puvom, ki so pakli ajdov kolač. Bravo. Hvala, gospe ravnateljici. Ja, no, zdaj bom pa jaz tebi povedala tisto, kar sem pred vtela, ne? Jo, ja, sad te čakam, te povedaš, ja. Radovedno. Malo me vest peče, ki ti nisem pred povedala, ne? Ja, da je nestera stava starih firtofov, naših babic, ki so jo postavile Mihelca, pa Leja, zbirale so pa tudi članice aktiva kmečke žena. Ja, ja. Ja, Francka moja, če ti po pravici povem, sem tudi jaz tu nasluhnila. Ali jaz sem taba vtela presaniti? Ja, zakaj mi nisi povedla? Ja, kaj ti se mani? Ti ti ma nisi povedla, jaz sem taba vtela z nečem presanitmom. A ni šel za taba, veš? Oh, ja. Ja, pa jaz sem te htela tudi iznanoti, jaz pa tudi nekaj te za taba, veš? Ja, pogleda, tu je pa redko kdo, da bi imel iste misli, ko imamo mi uve dvevke. Ja, to je pa ja, lepo, ne? Ja, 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 ja. Res je tako, ja. Ti, zdaj mi pa že povej enkrat, kam už v tem cekari za mano. Ja, lepo, čakaj. Ti, Pepca, dobro ja. Veš, ja. Da jaz brez firtofa, pa ja. Brez robca ne idem nikamor. Ja, se jaz to vem, pa kam bom jaz zdaj s tem? O, maš, maš, sem tako poštedirala. Zakaj bi bilo ti drugačiš jako jaz? No, zdaj ta pa še maj zastopim. Zdaj mi pa te mikrofon na poti, čakaj. Zdaj ta pa še maj zastopim, koga vrata pa maš za... Prinesla sem ti firtof, da boš tudi ti prava kmečka ženska, ne pa ko ena mestna gospa. Aj, zavsku je lep, ko je lep. No, ti, Francka, kus pa ti vedla, da bom jaz rada glih? Plavo farbo ja, je. Ja, kupa ne bi vedla, pa tudi v očeh piše, ne? Ja, ja, res je lep. Ja, najlepša hvala od srca, Francka, draga. Ja, kaj se... Ja, zdaj ti ga ne moram zavezati. Na pošlu, bomo ga boka zavezali. bravo! Še mi verjama, taj na, tu sem pa vedla, da bom kviko naredil, da bomo odmah nikom zavezal. Lepa hvala, ja. Ja, vam povem, da se tako počutim ko doma. Samo jaz sem doma z celega. Hvala. No, zdaj pa že ti povem, že kamo za enega še ti te za mene. Ja, čakaj, ja. Strpi se malo. Ja, ti, ne vem, če se bom. Boš samo... Težko čakam. Čakaj, da te jaz nekaj vprašam. No. Ti veš, da smo letos bila velikokrat v Kep, ja. Tako smo nas. Ja, ja. Se v Potni, v Mirni peč je bilo lepo, ne? Ja, jo, se v Brežcah, pa v Pišecah, Bog ma ni neč valilo. Ne. Ti, ali doma? Doma je pa bilo najlepša. Ja, ti, ja. Sploh takrat, veta, ko smo imeli na obiski z domca, so bili tako veseli, mogar nas niso na puh zastopili. Ja. Ja, bilo tako? Ja, zdaj pa že čakume, čakam, zdaj že me brž tukaj imaš doma. Ja, zasno, čakaj, ja vidim, da la moram. Bom ti pomogla, ajde. Glede, Francka, ki zdaj imam jaz firtof, ja, bi ja. Bilo prav, da moš ti tudi, Jezus, pa šele zdaj vidim, da moš tega tudi fal da mi daja, pa tudi... Ja, fajbički so, ja, ja, evo, tako da boš tudi ti bila lepa. Ajde, ja, ajde. Čakaj, Francka, ne pozabiti, tega pa odnasti na razstavo, ja. Ki je že malo bolj obnucan. Za na razstavo bo pa glih pravo. Ka bo eden več, ne? Tako, ja, eden več ja, boja. Bom. Tako, bom. Dragi najni, meta se še lepo, pa prite še na bizelsko, no? Ja, pa ne pozabite na štante pogledati. Ja, pa na razstavo tudi. Ja, pa z bogecom do drugega leta.